jaz grem jutr na 50-ko, včasih smo se družki ali po šetah v bregah, zdaj smo grta laufali. Moja odločitev je bila darilo za moj rojstni dan, ki smo še zraven potegnali še druge, darilo za Abrahama, 50 km za 50 let, tako da jutr gremo malo hoditi, malo laufati, predvsem pa uživati.